Skupina ljudskih pevk Korenine pri Društvu podeželskih žena Gornjega Posočja druži 20 pevk iz tolminske in kobariške občine. Najmlajša je stara nekaj čez 30 let, najstarejša 75, skupaj pojejo sedaj okroglih 10 let. Vaje imajo vsak torek dopoldan v Tolminu, takrat imajo namreč kmetice čas. Eden izmed razlogov za ustanovitev skupine je bila želja po zbiranju starih ljudskih pesmi, pravi njihova pevovodja Majda Luznik. Smo se zmenili tako, da bomo zbirali pesmi prav iz teh krajev, ker tukaj nekaj je bilo zbranega, veliko pa po Sloveniji je ogromno tega. Ampak s Tolminske pa nekako ni nobeden se lotil, razen, ne vem, tam 50. 52. leta so zbirali te pesmi. Smo se lotili tega. No. V glavnem pevke, ki so prišle, so bile starejše, najboljše je peti ljudske pesmi. To tudi vse zmoremo, a ne? Skrinjo ljudskega pevskega bogastva polnijo same. Veliko pesmi so prinesle pevke same, pač prihajajo od Šentviške gore do Livka, do Drežnice, do Gorenje in Dolenje Trebuše. In so pevke prinašale pesmi, ki so pele z mamami, z babicami in tako. Tako da so nekaj je res takih zelo starih pesmi. Ljudje so se tudi zaradi narodnega ohranjanja združevali v zborih. Ljudska pesem je bila porinjena v ozadje, a po hribih se je še ohranila, pove Majda Luznik. Jaz sem z ljudsko pesmijo rasla od otroških let. S temi ženami smo se pa strašno lepo ujele. Mislim, zelo lepo sodelujemo. Žene so res kulturne, z veliko srčne kulture. No? Tako, zelo, zelo lepo se razumemo. In tudi to se pozna pol tudi na petju, na ustvarjanju, ker smo ratale prijateljice. Ljudske pevke Korenine so ničkolikokrat vabljene na različne večje in manjše prireditve, a vendar so želele svojemu petju dodati trajnejši pečat. Veliko nas vabijo okrog, ja, ampak smo pa se odločili tako, da bomo te pesmi, ki jih že marsikdo ne pozna več, tudi tukaj na Tolminskem, da jih bomo posneli. In najprej smo naredili prvi CD, Na gori je moj dom, in potem je pesmi ostalo precej, in smo rekli, ja, bomo pa še ostale posneli. Ohranjanje ljudske pesmi je danes njihovo poslanstvo. Več kot 80 so jih že oživile. In komu drugemu bi jih lahko predale kot svojim vnukom. Smo ugotovili, da so začeli otroci, šolski otroci, sem slišala pod našo lipo, da so tam prepevali te pesmi. No, sem rekla, to je treba za vnuke. No, in res smo razdelili po šolah, tako da tudi glasbeni učitelji pač jih učijo otroke in imajo en repertoar, ki je koristen in s tem se ohranja tudi ljudska pesem, ampak ne samo to, je tudi en delček naše kulture, glasbene, ne? In tudi tekstovne. Predsednica skupine Marija Bončina o obdobju v času pandemije pove, da je njihova pesem za nekaj časa zamrla. Kar nekaj cajta smo vmes počivali, mirovali, v bistvu smo starejše in se nismo povezovali preko Zooma. Tako po kakšnih sporočilih, po telefonih smo bile seveda povezane, a ne, pogrešale smo vse in smo bile. Takrat spomladi, ko se je sprostilo druženje na 20 oseb, smo prvo sredo vse dobile in potem smo tudi imeli že 2 nastopa čez poletje, no, začetki julija smo bili še v Rupertu. Zdaj se pa pripravljamo, da gremo na vojsko z velikim veseljem, pač da ne pozabimo in da delamo to, kar nam je dano. No. Ponovni začetek je bil po pandemiji malo težak, a sedaj že nizajo načrte.
prvič, ko smo imeli vaje, je bilo kar težko, vsaka je imela neke zgovore, Potem pa, ko smo začeli, sploh ni bilo dileme o tem, da se ne bi družile, Tudi upajmo, da nam bo uspelo pripraviti koncert zdaj ob 10. obletnici. Mogoče bomo mogli zelo pohiteti, smo rekli se enega malo večjega v Tolminu. Upajmo to jesen, delali bomo na tem, ker naj pa korona malo počaka na korenine, Tako da se bo potem zaprla zadeva, ker korenine moramo pokazati, ki smo ustvarili v teh 10 letih. Vsaka pevka skupine je dragocen del ogrlice, ki je še po 10 letih trdno nanizana. Ime Korenine so si nadele, ker pravijo, da to predstavlja izvor ljudskega petja. Nastopajo v kostumih iz prejšnjega stoletja, a skupaj v zboru se čutijo bolj kot rožice, ki so v šopku še lepše. Ja, zelo veliko srečo imamo Korenine, ker jaz dostikrat rečem, da Korenine smo tudi rožice prav lepe.